Spoštovani, kar počeli, kar vsi se lahko malo približa, da ne bo nič kdo. Kako pa zapravo vaš večer? Se pravi, spoštovani obiskovalke in obiskovalci, dobrodošli na dogodku Kimono Night na Grajskem gledališču v gradu od sreda. Pred nami pozdravljam gospoda iz Japonske, Akihito in Akihiro Yagija, sensei welcome. Predstavnike podjetja Obzorje, od podvornike Karateklu Pavlešice, dozdravši. Predstavnike Karatekluba Kozjansko in Obzotelje, ter seveda podžupanjo občine Kozje, gospod Mileno Krajec, ki jo vabim v besedi. Vsem skupaj in lep prijazen dobro večer želim, spoštovani gospod direktor, spoštovani že imenovani gostje. Gospod direktor mi je na samem začetku pravzaprav povedal, da imamo tukaj zelo pomembne goste iz Japonske. Se pravi, da je zelo pomembno, da gradimo na osnovah, na temeljih, da lahko dobimo tisto več in se mi zdi, da je to zelo pomembno in zagotovo pozdravljam tako medsebojno sodelovanje in vam želim mnogo uspehov in pa dobrega počutja med nami. Dobro, hvala. Hvala. Nocojšnji večer je seveda organiziran strani karate kluba Brežice. Zato prosim predsednika kluba, Hrvoja Trajošaviča, za uvodno besedo. Vesel sem, da ste z nami oba mojstra iz Japonske. Vesel sem, da je z nami tudi snemalka, ker smo v fazi izdelave učnih DVD-jev. Kratka obisk teh dveh gostov iz Japonske je namenjen izdelavi, v prvi vrsti izdelavi učnih DVD-jev. Na tem ugodju bi se prijela. Namreč karate klub Brežice je edini klub, ki goji to zvrst karateja v naši državi. Drugače pa to zvrst karateja trenirajo na Slovaškem, zdaj po novem, od letos imajo svojo zvezo potem na Češkem, v Južnji Ameriki, v Kanadi, v Rusiji, v Indiji. Od letos je tudi podružnica Božjega karateja v Južni Afriki in pa pogovarjajo se o zaključju podružnice Božjega karateja na Kitajskem. Tako da je ta primarni izvorna zvrst karateja se pravzaprav spet nazaj uveljala in se širi po svetu. Seveda, vsaka zvrst karateja, torej karate izvorni je šel v več smeri. Ta osnovna zvrst ima seveda tudi svoje zakonitosti, ima svoje izročilo, ima svoje avtorje v preteklosti in seveda naša naloga je, da zasledujemo njihov izvorni misel, njihov izvorni stil, naloga naših teh mojstrov in pa družine Jagi, je pa mogoče tudi ta izvorni stil karateja mogoče skozi čas tudi še dodatno nadgradil. Jaz sem vesel, da si danes vzela čas po županji občine Kozje. Z občine Kozje seveda dobro sodelujemo. Župan se je sicer opravičil, ampak vedno, kadar on ne more, ali prijeta oba, ali prijeta oba podžupanja, tudi na vse naše vrhovne dogodke, zato sem tega zelo vesel in pa dobrega sodelovanja, kar je osnova za napredek vsake družbe. Potem zelo sem vesel, da so z nami tudi predstavniki sponzorjev, to so naši podporniki, pa zaživimo v času, ko
brez medsebojnega sodelovanja, brez podpore, ne kultura, ne šport, dejansko ne more preživeti. Tudi gospodarstvo, kot tako se sooča z velikimi težavami, ampak ob zglednem sodelovanju bomo lažje vse skupaj prebrodili. Vesel sem tudi, da ste znali predstavnika te kluba Kozjanske nosotelje, zato ker vsaj jaz se zelo trudim, kada imamo seminarje na tem območju karateja, se vedno tudi povabim tudi karate klub Kozjanske nosotelje, neki so že bili obeleženi, tako da osnovno še malo poznajo. Pravi, se tudi vesel, da jih danes tukaj vidim. Jaz sem želim en prijetni večer, dobro počutje, prosim, da se po naši predstavitvi ne razvijete, ker imamo pripravljeno še en kulturni utrinek, torej člani karate kluba Bežnice smo sposobni tudi kulturnega udejstvovanja, da imamo zelo dobre avtore, to se boste pripričali. Imamo pa še en dogodek, lahko povedam v slovenščini, ker gospod Hiro Jagi tega ne zastopi, danes slavi svoj rojstni dan, 34. rojstni dan, in so nam pripravljeno presenečenje torto od nekega znaka z vulkančkom gore. Tako da tam nekje imate 9 ljudi torta, tako da prosim, da ne, se ne razkrbite prečasno. Evo, hvala lepo za vašo pozornost. Duhovni oče Karateja, kot pravi legenda, je indijski menih Bodhidharma, ki je 520. leta našega štetja prišel na Kitajsko z namenom poučevanja meditacije in duhovnega razvoja in normalne karate zen. Bodhidharma se je po obisku na cesarjevem dvoru ustalil v samostalno Shaolin na Kitajskem, kar je opak je dve seveda opazil, da so duhovniki šibkega zdravja. Zato je oblikoval sistem telesnih vaj, danes znanih kot Kata Sanchi. Sanchin kata simbolizira človeka razpetega med nebom in zemljo in je še dan danes osnovna kata v Bodžuju Karateja. Sledi kata Sanchin izvedbi mojstrov in mojstrskih kandidatov karate kluba Bežnice na tradicionalni okinavski način. Thank you.
Good. Amen. Amen. Soč. Thank you.
17. stoletja. V obdobju šogunata Kogave je japonski klan samurajev Satsuma okupiral kraljevino Rjukju in prepovedal izdelavo orožja in barvo volilnih veščin. Tovrstne razmere so okinavske kontiniste prisilile k skrivnemu povezovanju in nočnemu treniranju s podarkom na krepitvi udarnih površin. Kljub vsemu so se v tem obdobju pojavili Rjukju, samuraji brez gospodarjev, ki so plenili po otoku Okinavi in tako ogrožili tamkajšnje prebivalstvo. V takšnih okoliščinah so se kmetje zatekli k uporabi poljedelskega orodja kot orožja. Dvometrska palica bo, ki so jo uporabljali kot držalo za obračanje kamna za umetje žita ali pa kot držalo za močanje, je takšen primer. Zaradi svoje dolžine omogoča uspešen boj z močevalci, se je lahko bojevnik oddaljil od ostre konice meča, kar bo Skato Geki Sanič prikazal Darko Cicvenič. Geki Sanič je na bo! Thank you.
presenečenja samega sebe z vlogi mutacij. Kako komite bodo izvedli Metka Galič, Andrej Karvornik, Teđa Malaković, Franc Bajs in Darko Kostina. Prosim. Thank you.
Vredno nameniti tudi, da je Kihito navdušen kitarist
vokalist, ki je svoje znanje bojih kriščin upodobil tudi v karateh filmih. Ki hitro javi, sedem dan, the president of International Mabel Camp Ojurio Karate Dose Association is our regular guest and teacher. He's a former Okinawa Karate champion as well as a mentor who travels around the world teaching Ojurio style of karate. It is worth mentioning that Akihito is an avid guitarist and vocalist who has his knowledge of martial arts portrayed in karate movies. Akihito Yagi, 7 Dan, please. So?
prigrizku, ki se bo odvijal v kranjski kuhinji. Seveda prijem vas povabiti na pogostitev, vas želim prositi, da s svojo prisotnostjo še pripomorete k ustvarjanju skupinske slike.
I'm sure that Slovenians already know the song. It's called The Flower in the Autumn. It's one theme from a beautiful movie made in the 70s, like 30, 40 years ago. This tune is very familiar to all of us, and I think you will get the spirit of the song. Like I said, Flower in the Autumn. It's the season in which we are now. So please enjoy Slovenian tune. Thank you.
sve, da se rekao prej peđa će...